je prazna. Iz ljubljanskega studia 136 gledate 300. Oddajo Vesti na Vesti. Do medijskega tajkunstva nam jih manjka samo še 2864. Triglav. Tokrat začenjamo s športom. Sinoči je na letališče Jožeta Pučnika Ljubljana, po domače Brnikova pista, pristalo letalo s tremi olimpijskimi medaljami, zlato, srebrno in bronasto, in Andrejem iz Brežic. Jaz sem vesel, da smo nekateri dovolj zgodaj prepoznali v Primožu izjemnega človeka, izjemnega športnika, izjemnega talenta in da so mu nekatera podjetja tudi priskočila takratna pomoč, ko ni bil tak dan kot danes. Po sprejemu na letališču zvenečega imena so Primoža Kozmusa, prvaka v metu Kozmus diska, toplo sprejeli še v njegovih rodnih Brežicah. Če nekdo je tukaj, ki bi rad pozdravil našega olimpionika, dobitnika zlate medalje, v Pekingu predsednik vlade Janez Janša. Izvolite. Iz Brežic pa se nam sedaj javlja naš posebni poročevalec Luka Hoper. Luka, se slišimo? Lep pozdrav v Ljubljano obema Katjima. Katjama. Nahajam se v Brežicah, kjer se pred nekaj trenutki končalo veliko zmagoslavno praznovanje ob prihodu našega zlatega, genialnega, briljantnega olimpionika Primoža Kozmusa, ki je v Pekingu za Slovenijo osvojil zlato medaljo. Ampak nisi ti na morju? Ne, draga Katja, to se zdi na prvi pogled, saj te razumem, vendar v Brežicah je težko najti dovolj fotogenično mesto za TV prenos, zato smo se v temle olimpijskem improviziranem studiju odločili, da uporabimo tole digitalno kuliso. No in kako je bilo? Bilo je lepo. Z eno besedo, lepo. Navdušen sem bil nad sprejemom našega športnika, ki so mu ga pripravili njegovi sovašani. Vzklikali so, peli, pili in se z njim veselili. Povedati je treba tudi, da je na oder vstopil naš predsednik vlade Janez Janša, nagovoril množico in požel kuronsko navdušenje. Množica je dobesedno znorela. Ampak Luka, videti je bilo žvižganje. No, seveda, od levo usmerjenih medijev kaj drugega tudi nismo pričakovali, da bodo nastop Janeza Janše sprevrgli, ga prikazali drugače kot v resnici. Ne pozabimo pa, da v Brežicah ni tako kot druge po Sloveniji. Brežice so majhna vas, kjer ljudje nimajo početi drugega, kot da mečejo kamne in žvižgajo. Zato se je tudi tam oblikovala slovenska, lepa slovenska navada, da ob navdušenju izžvižgajo govornika. Hvala lepa, Luka Hoper iz Brežic. Lep pozdrav. Naslednje. Zakaj imaš pa ti roko na ušesu? Nadaljujemo z neverjetno izvednim načinom promocije kvalitetne slovenske godbe. Werner in Brigita Šuler sta se odločila za promocijo svojih albumov, ki bosta luč sveta ugledala v bližnji prihodnosti. Oglaševanje poteka na ljubljanski železniški postaji, ki je vsak dan polna tuje govorečih obiskovalcev. Kot kaže, njune ambicije presegajo meje domovine. Nedaleč od železniške postaje na sedežu socialnih demokratov je vodja poslanske skupine Miran Potrč za prihodnji mandat napovedal boljše upravljanje Slovenije od trenutnega. Slovenija naj bi namreč v mandatu aktualne vlade demokratično nazadovala. Potrč pa je kot primer navedel oteževanje dela opoziciji v državnem zboru. Mi smo te probleme in ta vprašanja sprožili zato, da bi vam povedali, kako pomembno se nam zdi, da se način vladanja v tej državi v naslednjem mandatu spremeni. Na Potrčeve izjave se je v imenu Slovenske demokratske stranke odzval Branko Grims. Ego trip. Jaz bi ob tem samo spomnil, da so Slovenijo upravljali kar eno dobro desetletje na enih 50 letih podlage,
pa moram odkrito priznati, da se ne spominjam, da bi upravljali boljše, bolj uspešno, gospodarsko bolj uspešno ali pa bolj demokratično. SD ob morebitni zmagi obljublja povrnitev zaupanja v poštenost politike, kar nameravajo doseči tudi s krepitvijo civilne družbe. Branko Grims se je tej obljubi takole posmehoval. Jeste, ko pogledaš recimo v barvah tole slavno slovensko civilno družbo, ne, je že kot tista reklama, se boste spomnili, ki je bila včasih za zobno pasto, mamiša je vše rdeče, ne? Se še spomnite tega, tovariši. Ljubljanski Zoran župan Janković se še ni odločil, koga bo podprl na jesenskih volitvah, je pa zatrdil, da nikoli ne namerava sesti v parlamentarne klopi. Ja. A nista vidve jutar? Ni pogoj, ne gre nobeno list, da bi šel v parlament, tudi za 6 mesecev. Bil sem vabil na 2-krat na komisijo in tist bi je parlamenta zadost. Če sem kaj, se lahko bom sam zdržen v oblasti. Edvin Tavčar, nekdani uslužbenec Kobilarne Lipica, davčni inšpektor in državnozborski kandidat Lipe Đorđe Perić, nekdanja direktorica Primorskih novic in kandidatka stranke Zares Barbara Vernik in drugi so na novinarski konferenci spregovorili o svojih izkušnjah na delovnih mestih. Vernikova je povedala, kdo je kriv za njihove težave. Oblast. Zato, ker ne funkcionira na nek način pravna država, zato, ker tako oblast kot dotični odvetnik omalovažujejo policijo, tožilstvo, torej Franci Matos, da podarimo. Franci Matos. To se pravi, za njih so vsi nič vredni. Kako naj ta sistem deluje? Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Irena Zdolšek, prva slovenska diplomirana profesorica CITER, nam je na Jazzintiju velikodušno pokazala svoje 1,30 cm dolge citre, ki jih večina glasbenikov iz tujine sploh ne prepozna. Irina je študirala v Nemčiji, ja, ne? Citre. Ja, nadela sem tale Richard Strauss konzervatorij v Münchenu. Štiri leta sem bila gor v Nemčiji, da sem za že eno leto doma. A to pomeni, da si mogla kakšne sprejemce delati, ne? Ja, sprejemni so bili diplomski nastop, koncerti, predavanja, teoretično vse v nemščini. Prav Citre sem študirala, pedagoško, ne? Že vreme. Edini škrlatni vitez slovenskega rodu? Kardinal Franc Rode. Ego trip. Krščanstvo opozarja, da iz tega, pravzaprav, iz teh teženj, iz teh želja, iz tega hrepenenja, je treba iti ali pa iti do dna tega. Namreč, vsem tem je želja po nesmrtnosti. Iz ljubljanskega studija 136. To so bile jubilejne 300. vesti na vesti. Z vami sva bili Katja in Katja. Nasvidenje. Ugasne Jurske!